Dobrodošli na Paradi učenja 2021 v Šmarju pri Jelšah. Danes je dan učečih se skupnosti, ko praznujemo znanje, izobraževanje in učenje. In na Paradi učenja, tako kot vsak dan v knjižnici Šmarje pri Jelšah, slavimo izobraževanje. Pred nami je bogat program. Od 9 dalje vas vabimo na dan odprtih vrat v Muzej baroka Šmarje pri Jelšah, kjer se boste lahko preizkusili tudi v lokostrelstvu. Ob 10 vabljeni na ploščad pred kulturnim domom, kjer bo tržnica znanja predstavitev vseh partnerjev Parade učenja. Cel dan bomo tudi pripovedovali pravljice v vrtcu Šmarje pri Jelšah in njegovih enotah, prav posebna zeliščna pravljica pa bo v Knajpovem parku v Šmarju pri Jelšah. Sprehajali se bomo tudi z legendami, obiskali dom upokojencev z zvenečimi jelšami in izdelovali knjigobežnice. Parado učenja pa bomo zaključili ob 7:30 zvečer v kulturnem domu z gledališko komedijo Gušto gre na Romanje. Tako kot znanje in učenje, pa tudi parada učenja ne pozna meja. Zato se z našimi aktivnostmi selimo in prihajamo na obisk tudi v naše sosednje občine. V Kozjem se bomo sprehajali z legendami. V Bistrici ob Sotli bomo imeli pravljično ustvarjalnico za otroke in pogovorni večer. V Podčetrtku pa dan odprtih vrat v knjižnici. Parada učenja pa ne bi bila tako uspešna brez vseh naših partnerjev, s katerimi tekom celega leta sodelujemo pri vseh aktivnostih vseživljenjskega izobraževanja. Dragi partnerji, najlepša hvala. Dragi otroci, spoštovani gospe in gospodje, vabljeni, da se nam pridružite na današnji paradi učenja, kakor tudi vsak dan v letu v naši knjižnici, kjer vsak najde nekaj zase, saj ponujemo ogromno vsebin za vse okuse. Spoštovani, lepo pozdravljeni na letošnji paradi učenja še v imenu občine Šmarje pri Jelšah. Učenje je proces, ki v današnjem vse prehitro moderniziranem svetu je stvar, katere ne smemo jemati samoumevno. Ne glede na to, ali smo končali določeno stopnjo izobrazbe ali smo se izučili za določen poklic. Svet se spreminja in spreminjati se moramo tudi mi, s tem, da vse naše veščine oziroma vse naše znanje nagrajujemo skozi celotno življenje. Edino tako bomo lahko ostali v toku današnjega sveta in v bistvu naši možgani bodo lahko zdravi in čili skrbeli za naš zdrav um in telo. Jaz vam želim en lep dan na otvoritvi Parade učenja. Čestitke organizatorju knjižnici in kulturnemu domu občine Šmarje pri Jelšah in lepo zdrav v mojem imenu. Pozdravljeni. Da je pri vas v Šmarju pri Jelšah in okoliških kozjanskih občinah vedno poučno in zabavno v tednih vseživljenjskega učenja, že vemo. Za seboj namreč imamo izkušnjo iz leta 2018, ko smo skupnimi močmi organizirali nacionalno odprtje tednov vseživljenjskega učenja. Bil je to en lep spev kulturi in učenju. Od takrat naprej pa je šlo še samo navzgor, vsakič bolje. Le lani nam jo je zagodel vsem skupaj COVID. Ampak v knjižnici Šmarje pri Jelšah so se hitro znašli in preselili številne dogodke tednov vseživljenjskega učenja preprosto na splet. Odprli svoj YouTube kanal in tam objavili številne dragocene vsebine, ki so vam na voljo še sedaj in seveda tudi v prihodnje. Letos bodo tedni potekali v živo. Saj upamo, da bo tako in večina dogodkov bo v živo, zato pridite, udeležite se jih. Nekaj bo tudi virtualnih, a nič hudega, kot rečeno, trajni bodo. Naj povem, da so tedni vseživljenjskega učenja festival, ki poteka po vsej Sloveniji. S skupnimi močmi ga bo letos organiziralo okrog 1000 prirediteljev, nastalo bo okrog 6000 dogodkov. Knjižnica Šmarje pri Jelšah v sodelovanju s partnerji tukaj v tej občini in sosednjih je ena od 35 koordinatorjev, ki bodo poskrbeli za to, da bodo ti dogodki zares dragoceni, vsebinsko bogati, ampak tudi zabavni, taki, da bodo priteknili kar se da veliko ljudi. Zato vabim tudi vse vas, pridružite se nam, ne gre zgolj za učenje, ne gre zgolj za kulturo, gre za druženje, ta je posebno dragocen dejavnik. Učenje je življenje, naj krepi in radosti, je slogan letošnjih tednov vseživljenjskega učenja. Naj velja za vse nas in za slehernega od vas. Lep pozdrav!
Ja, v zanimivem času živimo in se mi zdi, da se je vse življenjsko učenje dobilo še večji pomen. Neprestano se moramo učiti nekih novih pravil, pa spreminjati navade in iskati rešitve. Tudi sama sem se tem letu kar veliko naučila, dodala sem celo nov poklic in prišla do spoznanja, da so nam dane možnosti in priložnosti. Na nas pa je, ali jih sprejmemo ali zavrnemo. In ta odločitev je predvsem naša, zato le pogumno in brez strahu. In mogoče še predlog, če ne veste, kaj bi, pojdite v naravo, tu se vedno najdejo rešitve.